Danes v novicah med drugim. Kdaj se bo začela gradnja hitre ceste mimo Novega mesta? Komunalno urejene naselja Dorc v Brestanici. V Šmarjeti kmalu nov trgovski center. Smo na vrhuncu poletne sezone, kljub počitnicam v poslovno-gospodarski javnosti še vedno pozitivno odmeva nedavn podpis zaveze v soglasju za začetek proizvodnje novega električnega Twinga. Novomeški tovarni Revoz se namreč obeta svetlejša prihodnost, ki bo po 5 desetletjih zaznamovana električno. Predviden začetek izdelave novega električnega avtomobila je načrtovan za leto 2026. Proizvodnja novega električnega Twinga E-Tech je izredna priložnost za tovarno, da tudi na daljši rok zagotovi ne samo nova delovna mesta, ampak tudi trajno oziroma stabilno poslovanje in pa delovna mesta z višjo dodano vrednostjo. In na ta način bomo nadaljevali to zgodbo o uspehu proizvodnje Renaultovih avtomobilov na Dolenjskem. Investicija seveda ne prinaša samo novih delovnih mest, ampak tudi nova znanja, nove tehnologije in pa napredek za tovarno. Do dogovora ne bi prišlo, če zadnje leto v pogajanjih ne bi sodelovali tudi najvišji politični predstavniki Francije in Slovenije. Brez skupne akcije slovenske vlade na čelu s predsednikom Golobom ne bi bili uspešni. Odpirali bomo vse tiste investicije in to na polno, ki bodo izkazovale prinos novih znanj, novih tehnologij in inovacij v Slovenijo. Tiste tehnologije, za katere verjamemo, da ustvarjajo prihodnost, nova, zelena delovna mesta. A če se izrazimo po športno, trenutno se v Parizu odvija največji športni dogodek na svetu, vsaka medalja ima dve plati. Naložbo naj bi podprla tudi slovenska država, vendar v tem trenutku še ni znano pod kakšnimi pogoji in koliko bo projekt dejansko stal. To je lahko 20 milijonov, lahko je 30, lahko je pa tudi neka maksimalna številka, ampak ne gre to v takšne vsote, ki so bile dane v kakšne druge investicije, pa niso tako pomembne za Slovenijo. Gospodarski minister in novomeški župan potrdita, da je v fazi pogajanj ena od bolj vročih točk bila tudi neizgradnja ustrezne cestne povezave. Ko smo se pogovarjali s predstavniki Renaulta, je bilo to eno glavnih vprašanj, kako bo zagotovljena seveda tudi logistika te lokacije, kako bojo prostorski načrti v prihodnje podpirali to vrstno proizvodno. Glejte, ta cesta ni samo pomembna za Revoz, ta cesta je pomembna tudi za Krko, ta cesta je pomembna za Dolenjsko, Belo krajino in to je normalno, da seveda naredimo država tudi dobre druge pogoje za to, da se lahko industrija razvija. A v praksi žal že vrsto let temu ni tako. Na predvideni trasi sodobne hitre ceste, bolj poznane kot tretja razvojna os jug, od priključka iz avtoceste mimo Novega mesta naprej proti Beli krajini ni napredka. In mislim, da danes je sporočilo Dolenjske, ki je naredila svoje domače nalogo, svoje delo, Ljubljani, da res zahtevamo primerno prometno infrastrukturo. Številne študije navajajo, da je cesta za takšno količino dnevnega prometa neprimerna in tudi nevarna. A ti argumenti niso dovolj za predstavnike civilne inicijative, ki nasprotuje gradnji ter s pritožbami blokira nadaljni potek projekta. Na Upravno sodišče Republike Slovenije smo poslali vprašanje, v kateri fazi odločanja je zadeva in prejeli pisni odgovor. Navajam. V zadevi EU 1162/2023 so si stranke do nedavnega izmenjavale vloge. Kdaj bo zadeva prišla na vrsto za odločanje, trenutno še ni mogoče napovedati, glede na njen trenutni redni status. Konec navedka. Pojasnili so nam še, da je na Upravnem sodišču v letu 2023 povprečno trajanje postopka bilo dobrih 18 mesecev. Kdaj bo torej začetek gradnje tretje razvojne osi jug mimo Novega mesta?
Cenjeni gledalci in gledalke, to sprašujemo tudi vas v anketi na spletni strani televizije Vaš kanal. Mestna občina Krško urejuje pogoje, ki bodo omogočili naseljevanje novih prebivalcev, bodi si v večstanovanske objekte, kot tudi v samostojne hiše. Eno takšnih področij je naselje Dorc v Brestanici. Območje je velikosti dobrih 2,9 hektarja. Njegova celovita ureditev bo potekala večfazno. Projekt je vreden okoli 2,3 milijona evrov, celovito komunalno opremljanje pa obsega izvedbo cest, javne razsvetljave, vodovoda, fekalne in meteorne kanalizacije, elektrike, TK in šojek. In zakaj so se na mestni občini Krško odločili za to? Zagotoviti celovito komunalno urejenost tega območja, zagotoviti možnost za širitev naselja Dorc v občini Krško, omogočiti gradnjo zasebnih enostanovanjskih hiš svojim občanom in potencialnim investitorjem, in pa seveda bodočim prebivalcem naselja zagotoviti visoko kakovost bivanja, zaradi česar bo to območje zelo zanimivo za potencialne investitorje. Koliko je meni znano, so prodali 3 parcele in seveda se bojo mlade družine odločale, da bojo tudi Brestanici živele. Tega smo vsi skupaj veseli, saj na vse zadnje Brestanica je 7 km iz mesta Krško. Poleg tega je iz Dorca najbližje vrtec, osnovna šola. Celoten projekt je sestavljen iz 3 faz. Prva faza zajema rekonstrukcijo lokalne ceste v dolžini 312 metrov, od rondoja do priključka odcepa Ribič. Druga faza zajema rekonstrukcijo in podaljšanje od odcepa Ribič v dolžini 160 metrov in izgradnjo nove stanovanjske ceste v dolžini 80 metrov. Tretja faza pa zajema rekonstrukcijo ceste Brestanica-Armeško-Veliki kamen v dolžini 415 metra. V Brestanici se novih sokrajanov že sedaj veselijo. Krajani in krajanke v Brestanici živimo v dobri slogi, se razumemo in ni nobenih razlogov, da bilo kdo pride k nam v Brestanico, ker se bo dobro počutil. Imamo tudi lep športno-rekreacijski center in pa bazen, tako da je poskrbljeno za vse. Projekt naj bi bil v celoti zaključen leta 2026. V Šmareti, kjer je po zaprtju trgovine kmetijske zadruge Trebnje Krka glede nabave kmetijskega repromaterijala zazevala precejšna praznina, se tamkajšnji občani in kmetje v bližnji prihodnosti lahko nadejajo pomembnih sprememb. V neposrednji bližini občinske stavbe bo namreč že kmalu zrasel nov trgovski center družbe Jager. Prav ta čas na območju potekajo obsežna arheološka izkopavanja. Glede na to, da se pač območje bodočega trgovskega centra nahaja na področju, ki ima arheološki potencial, tako da v bistvu po zaključku in evidentiranju vseh potencialov se bo nadaljevala v bistvu izgradnja trgovskega centra. Stroški arheoloških raziskav bodo tako župan deljeni. Skladno s sporazumom polovico stroškov krije občina, polovico pa zasebni investitor. Izgradnja novega trgovskega centra v velikosti okrog 2500 kvadratnih metrov bo pomembna pridobitev, tako za občino, kot tudi za okoliške kraje. Cela občina nima oziroma tudi nikoli ni imela pravega trgovskega centra in v bistvu na tej lokaciji bomo imeli v bistvu sodoben trgovski center, ki bo imel v bistvu živilski program, tehnični program in pa tudi tekstilno ponudbo, tako da se že res zelo veselimo. Za primeren dovoz do trgovskega centra bo morala občina na mestu zdajšnjega križišča urediti še novo sodobno krožišče. To bo tudi bistveno pripomoglo k umiritvi prometa. Vsa potrebna dovoljenja za postavitev novega krožišča so pridobljena, v bistvu v naslednjih tednih bomo šli v postopek izbere izvajalca, tako kot tudi za kompletno komunalno infrastrukturo
za celo Šmarjeto. Medtem ko je projektantska vrednost dolgo pričakovane infrastrukturne prenove jedra Šmarjete po besedah župana ocenjena na 1,6 milijona evrov, naj bi sama izgradnja krožišča na državni cesti občino stala okrog 300 tisoč evrov. V bistvu nas čaka zdaj dobri zagotovo pol leta in še več, v bistvu celo to leto in še do konca naslednjega leta, da se celovito uredi Šmarjeta in bo zagotovo do konca leta 2025 v povsem novi podobi. V Šmarjeti, ker ta čas že poteka, temeljita prenova Moletove hiše ob fontani Cvička, v kateri bo ob društvih domovanje dobil tudi tamkajšnji zavod za turizem, kulturo in šport, se torej po navedbah župana že kmalo obeta obsežen investicijski ciklus. V prostorih območnega združenja Rdečega križa Novo mesto je na ogled prisrčen večplastna likovna razstava pretežno mladih ustvarjalcev, ki so se združili in ustvarjali na tečaju risanja in slikanja Art Maestro Novo mesto. Razstavljena dela zajemajo različne tehnike in motive, ki odražajo ustvarjalnost in raznolikost mladih umetnikov. Jaz sem slišala, da imamo pač, da je v mestu v šoli ta delavnica in pol sem pač vsak ponedeljek je bila 2 uri in pač to sem v osnovni šoli sem bila na teh delavnicah, tako da sem pač nadaljevala samo v srednji. Tukaj so se, poleg razvijanja svoje ustvarjalne žilice, mladi lahko tudi sproščeno družili in se zabavali. Z duše mi je bilo najbolj všeč, ker nam je profesorca oziroma učiteljca skozi pomagala in nam pač učila nas je vse in pač ful je bilo inspirativno, to drugi so bili. Pač ful je bilo ljudi najprej in pol mi je to bilo tudi ful cool, pač cela skupina. Načeloma sem bila vedno samo moralna podpora, ker nisem glih ustvarjalen tip. Ampak mi je ful lepo pa gledati druge, kako riše in kako ustvarjajo in čutim to energijo drugih. Za mlade umetnike je bilo ključnega pomena to, da ustvarjajo iz srca. Tisto, kar sem si ja želela, ko sem zastavila koncept, je bilo to, da iz vsakega potegnem nekaj skritega krmajo, ker ljudje ponavadi ne prepoznajajo tisti svoj skriti talent in na meni je kot mentorici, da iz njih to, da prepoznam, da jih usmerim in da na ta način oni gradijo svoj lastni slog ustvarjanja. Udeleženci so se najprej spoprijeli s teorijo, ko pa so to usvojili, so imeli pri ustvarjanju proste roke. V zadnje čase, sami veste, otroci so preveč obremenjeni s televizijo, z mobitelem, s tole sodobno tehnologijo. Pozabili so na ustvarjanje, kar je zelo pomenilo tudi in z rokami in svoje misli sprostijo in sami se sproščajo skozi risanje. Razstava udeležencev tečaja risanja in slikanja Art Maestro Novo mesto bo v prostorih območnega združenja Rdečega križa na ogled do konca avgusta.